Kakšen izziv je bil za glasbeno šolo, da prevzame letos prvič pravzaprav organizacijo akademije? No, glasbena šola je pravzaprav bila nekdaj vpeta v akademijo na takšen ali drugačen način, tudi tam s kakšno glasbeno točko, vsekakor pa s pripravo orkestra. Seveda je pa letošnje leto čist drugačen izziv za celo šolo, ker na te akademiji sodeluje praktično vsa šola, vsi večina zaposlenih. Kaj je predstavljal vama ta izziv? Ste ga sprejela zlahka? Sprejela sva ga zlahka, ne? Ja, sva ga sprejela predvsem zato, ker sva se zavedala, da pri tem nisva sama, da sva del celote in da lahko to združimo v zanimivo zgodbo. Kaj vse je za temi pripravami, če se na sami akademiji ne bomo videli? Zelo veliko. Časa imamo. Smo se na akademijo začeli pripravljati že pred enim letom in smo naredili ustrezen plan, tehnični plan, vsebinski plan. Začeli smo z idejami že nekje v maju in smo junija imeli že tudi prve sestanke. Je pa dejstvo, da se je pa ogromno takšnih malenkosti, ki so res nevidne in ki niso nikjer napisane, pokaže, bom rekla, v teh zadnjih dveh dneh in bom rekla, jih je kar nekaj. Ponosni na svoje zaposlene? Ja, zelo. Jaz sem zmeri govoril, da so moji zaposleni, da smo mi tim. Kaj pa sama zasnova? Življenje je pot. Kako? Zakaj? Ja, osnovalka ideje je Mateja in lahko ona kaj več o tem pove. Hvala. Ja, v bistvu prva stvar, ki smo jo želeli izpostaviti, je to, da bi sestavili vse zavodske enote v neko zgodbo in da bi prikazali, da je življenje tako, bom rekla, kot ena cvetlica, ki usklije, raste, se razvija in zdaj pot. Pot je v bistvu zorenje. Kakšen prireditev nas čaka? Svečana, zanimiva, nagajiva, vesela. Predvsem pa veliko glasbe in vse splošne dobrega počutja. No, pa, tako. Pa moram reči, da je organizacija letošnje akademije v bistvu super narejena sama po sebi. Mateja in Miha iz glasbene šole sta to vse skup sestavila in zorganizirala in kar poklon njima. No, tako. Kakšna bo akademija? Ja, v redu, verjetno. Upam, da v redu. No, rekel se, da je zabavno, tako da pač. Upam, da bo, no. Rekel so, da bo, sem presenečen, da je toliko ljudi toliko noter prišlo, no. Če toliko ljudi, pa bo verjetno dober. A je zanimiv Megaron? Ja, v redu je, ja. Dobar. Kakšna bo pa akademija? Ne vem kakšna. Kakšna ideja? Ne vem, bomo videli. Pustimo se presenetati. Dobra. Dobra. V redu. Super bo. Ja, upava, da bo zelo zabavna pa zanimiva. In po moji tudi bo. Super! Bo dober nastav. Upam. Tako kot vedno, dolgo. Kako dolgo? Pa več, 3 ure. Ja, mogoče 2 uri pa pol raješ. Kaj mi jo pričakuješ? Polno znanja, veselja in poučenosti. Akademijo, skor zanimivo. Akademija bo, mislim, spet eno ponovno presenečenje. Glasbe, duha, veselja, mladosti, radosti. V glavnem, jaz pričakujem nekaj zelo fantastičnega. Kakšna bo pa res akademija? Upam, da gospod Zlobko ne pretirava v vseh teh okrasnih pridevkih, ki jih je podal, ampak mislim, da ne pretirava bistveno. No, pustimo se presenetiti. Pred
akademijo povzel svoje pričakovanja, gospod Celestina bo pa po akademiji povzel svojo oceno. Ja, akademija vsako leto navduši in tudi letos je bilo tako. Prikazala je življenje in to pot, ki jo delamo, ki jo hodimo od tamajčkenih do tavalkih v Zavodu svetega Stanislava. In vsaka pot potrebuje kakšno postajo in to je bila ena postaja, na kateri smo zares praznovali. Zadovoljen, vesel? Zelo vesel. Super, je zelo lepo, enkrat odlična. V drugi luči, ki lahko sediš dejansko. Tako, luškano, no. Vse je enkrat prvič drugače, ne? V bistvu je izrazevala to poetično težko fisk. Vrhunska. Fiska? Ja. Dobro, odlično je lepo, ja. Ja, super, mislim, vzdušje fenomenalno. Kakšna je bila akademija? Ful lepa, pa še, ja. Prijatelji se strinjate? Ja, super je bilo. Super. Drugače je bilo v redu, ja. Super je bilo. Zelo lepa. Tebi tudi? O, je bilo v redu? Kaj, si ploskal? Zelo je ploskal. Kako zgledate listine? Velike? To je isto. Podobna, ime drugo, drugače pa ja. Lepa je. Lepa? Lepa. Zadovoljen? Ja, kar. Ne, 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 ne,